Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Šarec ima tajno agentko NH na Sovi, Cerar pa kar tajnega agenta Accetta, podpredsednika ustavnega sodišča. Matej Accetto, ki samega sebe imenuje tihega podpornika SMC, je na javnih sejah ustavnega sodišča lagal, da stranko SMC in Cerarjev nima nič. In to kljub temu, da je sodeloval pri pisanju strankinega predvolilnega programa. Za nagrado je postal ustavni sodnik in odločal tudi o zadevah, o katerih ne bi smel. Ampak za predsednika ustavnega sodišča Rajka Kneza to očitno ni problem, ker so baje to na sodišču vsi vedeli in se jim pač ni zdelo sporno. Kadija tuži, kadija sudi, smo rekli včasih. Vi pa gledate 26. oddajo 3. sezone Faktor na TV3, resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodov. Danes bomo za vas komentirali, revni ali bogati, komu razen poslancem državnega zbora še koristi davčna reforma? Kdo je v Sloveniji davčno gledano na boljšem, revni ali bogati, nam bosta povedala naša stalna komentatorja, magister Ivan Simič in Marko Pavlišič. Dobrodošla. Dobro večer. Dobro večer. Fanta, pred gremo v današnjo debato o revnih in bogatih, imamo vprašanje zate, Ivan. Kako je s tem pri nogometu? A bi recimo Čakir lahko sodil tekmo med Avstrijo in Slovenijo, če bi navijal za Avstrijo? Ne, tega ne bom komentiral. Pač v nogometu se dogajajo nepravilnosti, dogajajo se sodniške napake in to je sestavni del športa. Tako da. Ja, ampak zanima me, če lahko sodeš pa prej objaviš, da si navijač recimo Avstrijo. Ne, to je tisti, ki so delegirali sodnika, bi morali biti na to pozorni. Tako da. Prav gotovo to bi moral biti neutralen, ampak kar je, je, nimaš kje več. Kar je, nimaš kje, ja, evo. Vse smo že navajeni, da se nikamor več ne uvrstimo, odkar nisi ti predsednik nogometne zveze. To drži. Ampak ok, gremo na današnjo debato o davkih in o revnih in bogatih. Predlagam, da si za začetek pogledamo eno izjavo Luke Mesca, koordinatorja Levice. Poglejmo. Vlada, ki je včeraj vzela materam, samohranilkam in revnim zaposlenim, je sprejela davčno reformo, ki daje delavcu na minimalni plači za eno kavo, dodatka letno, menedžerju pa plača recimo počitnice na Bahamih v enem letu in to na račun državnega proračuna. To so politike, v kakršnih pač se nismo dogovarjali. Evo, to je bila ta izjava Luke Mesca. Imate kakšen komentar na to njegovo izjavo? Torej, jaz se z njegovo izjavo strinjam, kaj ti drži razen pri tisti kavi, ker res, ko sem delal izračune, on iz spodnjega razreda ne dobije 1,5 evra, ampak 31 evrov. Jaz sem zadovoljen, da se Luka Mesec s tem... Mesečno, oprosti, Ivan, to misliš, mesečno. Ne, ne, jaz govorim letno. On je govoril 1900 evrov je letno, letno. Pa 31 evrov letno. Torej, jaz pričakujem in zato pozdravljam to gesto Luke Meseca, da bodo vsi poslanci Levice ta znesek, ki ga bodo dobili več, računam, da bodo dobili nekje okrog 1500-1600 evrov letno več, da bodo ta znesek vsi namenili za dobrodelne namene, kar pomeni, ne vem, koliko jih imajo, 6-7, to bo več kot 10.000 evrov, tako da če bodo to naredili, potem verjamem, da je za to izjavo mislil resno. Če pa tega ne bodo naredili, potem pa to izjavo ni bil resno in je šlo bolj za politični populizem. Ja. Mare, kaj ti praviš? Lahko računajo humanitarne organizacije na preko 10.000 evrov letno od poslancev Levice, ponavljam? Se močno bojim, da na to žal ne morejo računati. Predlog je sicer odličen in ga bi veljalo podpreti. Ne, ne pač glasuje z denarjem, ne sem z besedami, ker besede so poceni. Ne. Je pa pozabil Luka Mesec povedati v svoji demagogoški izjavi še eno zadevo. Ne. In sicer, da ta, ki bo sicer dobil recimo na leto 1500 evrov več, oziroma bo plačal davka toliko manj, da pa že sedaj recimo plača 10-krat več davkov od tistega, bom rekel, na drugi strani. Ne? Pri čemer imate pa popolnoma enake recimo storitve v zdravstvenem sistemu ali pa enake storitve v šoli. Ne? Oba čakate na zdravnika, ki ga ni. Ne? Da, oba dva imate pravico, da se postavite v čakalno vrsto. Tako je. Zdaj, kakšen imate vidva recimo občutek? Tako, pač mi trije smo že kar v letih, nekaj smo že dali za sabo v življenju, a je Slovenija revna ali bogata država? Tako, kak občutek imate vidva? Moj občutek je in to, kar poznam, smo nekje na sredini, torej ne živimo slabo. Tisti, ki veliko delajo, tudi malo več zaslužijo. Tisti, ki imajo pač slabe plače, jih imajo in tukaj treba nekaj narediti, torej tudi njim omogočiti, da lahko zaslužijo več.
Ja, prav gotovo pa ni davčna reforma oblika, da se s tem počne, ampak je treba dobiti več dela, boljše zaslužke. Če se primerjamo z državami, ki so južno od nas, so pri nas plače večje. Mm-hmm. Če se primerjamo z državami, ki so severno od nas, so pa plače manjše. Tako da smo nekje v sredini, življenjski standard je takšen, kot je. Nekdo ima boljšega, nekdo slabšega. Je pa tudi res to, kar je povedal prej, da tisti, da ta demagogija, ki jo izganja levica, da oni, ki plačujejo, da bodo imeli največ prihranka bogati, torej ti že danes plačuješ tako progresijo dohodnino, da je nobeden od izpodnjih razredov ne bi sprejel. In enostavno, ko se s tem pomiriš, pač se s tem ne ukvarjaš, ne gledaš več plačilne liste, plačaš, kolikor plačaš in življenje gre naprej. Ja. Mare, kaj ti praviš na vse to skupaj? Smo mi revni, bogati, bi lahko bili bogatejši? Definitivno smo bogatejši od Bosancev, ne? Ja. Smo revnejši od Nemcev, od Norvežanov, od Islancev, od Američanov, ne? Tako da ja, nekje smo vmes, bo rekel, je pa morda žalost tukaj to, da tisti, ki v Sloveniji lahko, bo rekel, ki imajo možnost, tudi idejo ven, ne, in so tam še bogatejši, kot bi bili v Sloveniji, ne, prihajajo pa pač drugi, ki pač lahko pridejo v Slovenijo. Ne. In ko družba s tem nekako na nek način nazadujemo, ne, gremo pač race to the bottom, namesto da bi pač bili čedalje boljši in da bi bili čedalje bolj zanimivi, tudi z recimo neke bogatejše, ne vem, Italijane, Avstrijce ali pa Nemce, da bi k nam prihajali. Ne. Ne na zadnje, recimo Španci, dobijo kar veliko bogatih Angležev, ki pridejo tam se upokojiti pač v bolj sončno Španijo. Ne. Lahko bi tudi mi imeli kaj od tega, ampak pač nijamo nič. Ne. Yeah. Torej, pri nas je že kar nekaj upokojencev iz, bom rekel, teh severnih držav, predvsem vem, Švicari, Nemci pridejo k nam živeti zaradi tega, ker isto pokojnino, ki jo dobijo tam, lahko pri nas živijo kar v redu, kupijo se kakšno nepremičnino, a je to Dolenska ali kjerkoli. Prekmurje je tudi, recimo. Prekmurje je tudi, ampak jaz v glavno, kar poznam je na Dolenskem, kar nekaj teh. Tako da, in potem, ki jo vpraša, zakaj ste prišli, je njegova računica popolnoma enostavna. Tam je predrago življenje, v Sloveniji pa s tisto pokojnino živi prav solidno. A pa bi se morali mi, ki gremo v penzijo, preseliti na jug, pravite, nekam v Bosno? Vsekako. Aha, okay. Pa še nova letalska družba lahko zrihta po ceni lete, recimo na Maldive in smo. Air Slovenija. Ne, ni mislil tako zrihta. Maldivi so predragi poboje. Ja. Dobro, ampak recimo ta odnos pri nas me še zanima, kako je vajno mnenje do bogatih ljudi, do bogatstva. Kako se vam zdi, da mi to sprejemamo v Sloveniji, te pač razlike v dohodkih ali pa v premoženju, recimo, da ne bomo samo o dohodkih govorili. Pač se občuduje te ljudi, se jim zavida, se jih sovraži, kakšen je po vama torej, ta občutek? Klima, ki ustvarja predvsem levica in nekateri poslanci, se ustvarja neko občutek sovražnosti do tistih, ki imajo in tisti, ki so dobili. Še zmeraj se izhaja iz nekega dejstva, da tisti, ki imajo, da so to dobili iz neke divje privatizacije, čeprav tistih ni več. In s tem jaz pravim, da se zaničuje tiste, ki so svojim trdim delom in ne nekim odpovedovanjem zaslužili ta denar, plačali visok davek in kljub temu kupili neke nepremičnine, so si pa zgradili neke hiše, si mogoče lahko tudi neki privoščijo, da grejo in tukaj je treba ločiti med tistimi, ki to zaslužijo svojim delom in tistimi, ki so obogateli na nek drug način. Če pogledamo, kdo pa ima največje zaslužke? Vsi tisti, ki so povezani s politiko. Ne vsi, ampak velika večina, ki je povezana s politiko, doseže enormno visoke prihodke. Tisti, ki so pa nenehno izven politike, se pa pač morajo na nek način boriti. Zato me zelo moti, ko se tudi oni mečejo v tisti koš, bom rekel, nepriljubljenih bogatašev. Malo šizofrena situacija je na tem področju. Ne? Recimo Luka Dončić, ne? A njemu kdo zameri to, da ima pač milijone, da jih je zaslužil, ali pa ne vem, Goranu Dragiću, ali pa ne vem, ne nazadnje, tudi gospod Katanec je bil kar dobro plačan, takrat, ki je bil selektor, ne? Pa to se ni nič problematiziralo. Ne? Problematizira se pa recimo pri nekaterih podjetnikih, ki pa tudi ravno tako pošteno zaslužijo svoj denar. Tako da na tem področju je malo taka šizofrena situacija, bi rekel. Ne? Zakaj po tvoje, Marko, imamo drugačen odnos do športnikov, ko recimo do podjetnikov? Konc koncev, ne, Luka Dončić pa recimo Goran Dragić sta carja, ampak delovnih mest v Sloveniji praviloma ne ustvarjata. Ne?
Lej, ne znam si prav dobro razlagati, ampak verjetno smo vsi kdaj v življenju probali igrati košarko, ne? Pa smo v bistvu videli, da tega enostavno ne obvladamo in da nam pač ne gre. Ne? In zato morda lažje cenimo to, ko je nekdo res car na tem področju. Ne? Zdaj, podjetništva pa verjetno velika večina ni probala, ne? In ne ve, koliko je to težko, kakšni izzivi so vse tukaj in koliko znanja je potrebno. In potem si pač mislimo, lej, se ta se je rodil v zlato žlico, dobil je v bistvu vse na pladno prinešeno in pač mu to nekako zavidamo. Ne? Drugaci res ne bi znal razložiti tega. No? Kje se zdaj po vajnem aktualna vlada umešča na tej neki premici odnosa pač revni bogati? A je bolj na strani revnih, bolj na strani bogatih? Ali držijo te očitke, ki jih tudi Luka Mesec v bistvu na nek način izreka v tem posnetku, ki smo ga videli, da se pravi ta vlada skrbi za bogate, revne pa pušča ob strani? Ne, jaz se ne bi držal, da vlada skrbi za bogati in revne pušča po stran, kajti vsaka davčna reforma, ki jo izvedeš in če delaš korekcije v dohodninski lestvici, bi lahko delal neko ugodno za revne, samo če bi v prvem davčnem razredu naredil korekcijo, vse ostale pa pustil v primeru. Čim pa delaš v katerem od višjih razredov korekcijo dohodninske lestvice, pa normalno tisti, ki so v višjih razredih, bodo imeli od tega korist. In tisto, kar je nenehno, to, kar ste že na začetku povedali, nenavadno je, da ljudje ne povejo, koliko plačajo oni iz višjega razreda. A je to 45%, a je to 50%, ni 50%, ampak so 45%, 47%. In to jih, kot vemo, jih je zelo malo. Tisti iz spodnjega razreda, ki jih je pa skoraj milijon, pa plačajo, ne vem, koliko sem zanje računal, 200 evrov dohodnine na leto. To pomeni, vse to je skupaj neprimerljivo in sedaj, ker se neki popravki delajo, potem vsi učitajo tistim, da oni, ki so z višjimi dohodki, da so privrčevali. Mislim, da nihče od teh, ki kritizira, ne bi pristal, da ima tako visoke dohodke in da plača toliko dohodnine. In jaz tudi delam na tem področju in vidim, da ljudje iščejo razno razne variante sploh s temi pavšalnimi, oziroma normiranimi SP-ji in tako naprej, sami neki izmiki, subvencije za vrtce in tako naprej, tudi tisti, ki imajo. In mene to bolj moti, ker pa to, da nekdo zasluži. Ker tisti, ki so v zgornjem razredu in ki imajo plačo, so to zaslužili in dobijo denar zakonito. Ampak gledaj, če pogledamo te cifre v neki realni osnovi, ne, tukaj govorimo davčni učinek oziroma neto učinek ne bi bil, ne vem, cirka 50 milijonov ali pa 40 milijonov manj pobranih davkov. Ne. Če to primerjamo s celotnim proračunom, ne, se pravi tudi to, kar je pokojninska blagajna pa zdravstvena, je to se vrti tam okoli 0,3-0,2% celotnih zneskov. Ne, se pravi, vse skupaj je to v bistvu bolj neka bolj nek pesek v oči, ne, bolj neka predstava za javnost, češ nekaj delamo, nekaj se trudimo, ampak realnega nekega učinka pa tukaj ni videti. Ja, se to me je zanimalo, ne, ker mi bi temu včasih rekli temu na cesti P-dim, ne, se pravi za nek tak P-dim, ja, no. A temu sploh lahko rečemo reforma, ne, ker te cifre se pravi, če bo 50 milijonov pa šlo iz levega v desni žep pri 10 milijardnem proračunu, kaj to sploh pomeni? Nič. Ampak če rečemo, ko je vlada nastopila svoj mandat, je takrat zvišala plače državnim uradnikom. Tam je šlo za številko koliko 200-300 milijonov. Pa nobenega rompompoma ni bilo. To meni, šlo je za plače više 200-300 milijonov, izpad 200-300 milijonov. Ti si bila bolj davčna reforma, ne? Ja, normalno. Ker je večji primanjkljaj na strani prihodkov je pomenila, kakor pa... Ja ne, se lahko je reforma tudi, da zmanjšaš davke, po moje. Ne vem, je to prepovedano, Ivan? Ne, v obe smeri gre, ja. V obe smeri gre. Ne, očitno je prepovedano, no. A ako smo že pri poslancih, ne, Ivan, ti imaš neko pač rano, ne, nek šum. Šum imaš tam pri teh poslancih že več let, to je ta njihov pavšal, ne? Ne, jaz imam šuma. Ne. Nobenega šuma. Jaz samo, ko sem to ugotovil, da oni dobijo to brez dohodnine in jaz sodelujem veliko v davčnih postopkih. Lahko rečem, da sem sigurno že v kakšen blizu kakšen številke tisoč davčnih postopkov. In ko vidim, da tam zavezancem, ne vem, dal bom zdaj banalni primer, nekdo ima v Nemčiji na gradbišču zaposlene delavce. To sem imel primer, ki se je v praksi zgodil. In ti delavci živijo štiri ali pa peti živijo v kontejnerju in jim podjetje plača to nočitev. Inšpektor jim je obračunal boniteto za stanovanje. Ne se hecati. Za tih 100 evrov. Kontejnerje v Nemčiji. Ja, in je obračunal kot plačo. Zdaj se bodo pa poslanci, ki bodo živeli v centru Ljubljane, v subvencioniranem stanovanju, bodo pa rekli, to pa za nas ni boniteta. In bolj sem jaz dokazoval finančnemu inšpektorju, da
jaz boniteto razumem, ko imam 4 stene, ko imam stanovanje, hišo, ne pa ko živim v kontejnerju na gradbišču, ki stane 20.000 evrov ali pa še manj, 10.000 evrov, mm-hmm. so me enostavno odbili, ne, to je stanovanjski prostor in tako naprej. Pomeni ena velika dvoličnost in zaradi tega, ker sem jaz zvedel za ta pavšal pred leti, sem tudi napisal tisti blog, ki sem katerega sem povedal, da je krožil po celi Sloveniji, mm-hmm. mnogi so me spraševali, če sem jaz res avtor tega, to pomeni, to je tisto, kar je za mene groza, pomeni, ti sprejemaš zakone, druge obdavčuješ, določaš visoke kazni, ne vem, če nisi pravočasno prijavil dejanskih lastnikov 6.000 evrov, če si delal na črno 5.000 evrov, uh-huh. to so še kazni po 20, 30, 40 pa 50.000 evrov, sebe pa enostavno sprejemaš določbe oprostitve. In ko sem jaz tisti blog napisal, po tistem, ko je bila prva davčna reforma, so se oprostili plačila davka dohodnine od tega pavšala. Uh-huh. Pomeni, za mene je to dvoličnost. In enostavno, ne vem, kaj drugega rečem, pomeni, da vsem ljudem bi mora zdaj biti želja, da postanejo poslanci, da ne bodo obdavčeni. Ja, Mare, bomo se pogovarjali naprej, po oglasih si vzamemo krajši premor, gledalke in gledalci, in potem nadaljujemo z debato o davčni reformi oziroma o revnih in bogatih v Sloveniji. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Ivan Simič in Marko Pavlišič, pogovarjamo pa se o revnih in bogatih oziroma o davčni reformi. Ivan, zdaj, ves čas v bistvu teče beseda o osebnih dohodkih, se pravi o plači. Ne? Že to je na nek način zanimivo, da se pogovarjamo o bogatih, ki so postali bogati svojo plačo, ampak vendarle bi rad zdaj pokazal gledalkam in gledalcem par tvojih izračunov, pa bi te prosil, če jih lahko tudi pokomentiraš. Ne? Namreč, ti si pač preveril te izračune, ki jih je dala Levica, jaz se bomo videli tudi pač spodaj. Ne? To je tisto, kar si rekel že v prvem delu oddaje, skratka, da delavec z minimalno plačo približno 32 evrov na leto dobi. Ne? Potem si pa spodaj dal tudi tabelo s temi razredi. Ne? In z te tabele ven vidimo, da recimo najvišji razred, pozor tistih, ki imajo pač najvišje plače, plača skoraj toliko dohodnine v skupnem znesku na leto, kot približno milijon tistih, ki so v najnižjem davčnem razrevu. Ja, samo zvira, da je onih 5000 gor. Ja, onih je par tisoč, teh je pa milijon. Ja. Zdaj, kako to recimo, kakšna je logika je tu zadaj, da par tisoč ljudi plača toliko milijon? A to pomeni, da so plače v Sloveniji, pač, da so te razlike med plačami previsoke ali preniske, da imamo tako obdavčitev? Mi imamo visoko progresijo. Pomeni, pri nas danes prideš v 50% obdavčitev pri 71.000 evrov, uh-huh. od novega leta bo to 80.000 evrov. Če pa gledam v Nemčiji, ne, v Nemčiji pa prideš v 45% dohodnino, 45% dohodnino, prideš pa nekje pri 300.000 evrov. Ja. Pomeni, to je neprimerljivo. Mi vsi lahko govorimo, da je Nemčija zelo obdavčena, ampak tam so razredi dosti razvlečeni. Poleg tega imajo Nemci še družinsko dohodninsko napoved in tako naprej in tako naprej. Zdaj tega ne moreš primerjati. Ampak v Sloveniji je pač normalno, ker je majhna država, imamo toliko poslancev, nekateri poslanci zaženejo vik in krik, da je to treba zelo obdavčiti. Država je tudi draga in če imaš drago državo, moraš da nekje dobiti. Ja. In potem to gre z, bom rekel, populističnimi izjavami, bogati nam kradejo, bogati nam jemljajo in take zakonodaje potem gre skozi. In tukaj nemamo kaj narediti. Enostavno se, če si v zgornjem razredu, imaš samo dve možnosti, ali se odseliš, ali postaneš tukaj, tisti, ki smo tukaj ostali, uh-huh. pa sprejmemo to dohodnino, ki je, jo plačujemo in se lahko mogoče v faktor enkrat na dva meseca razburjamo in kaj se. Ja, jaz se strinjam z tem, da pač Levica se bori za tiste v prvem razredu, žal pa se ne bori za to, da bi te iz prvega razreda prišli v drugi, tretji ali najvišji razred. Ne? Oni se v bistvu borijo za to, da bi te ljudje ostali v prvem razredu, ne? Uh-huh. ker potem jim pač lahko talajo razne dodatke, ne? Ker človek, ki je samo zadosten, ki zasluži dovolj za sam, za spodobno življenje, ta ne rabi nekih poceni politikov. Ne? Levica potrebuje pa ljudi, ki jim lahko potem tala neke malenkosti, neke drobtinice, da potem pač glasujejo za njih. Ne? Uh-huh. Ja, jaz mislim, da Levica dela predvsem, bom rekel, posredno tudi za sebe, kajti dokler bodo jih volivci volili, bodo oni imeli v parlamentu svojo visoko plačo,
iz te davčne reforme bodo dobili cirka 1500-1600 evrov na leto več in zakaj bi se razburjali? Vsekakor bi moral biti pa cilj vlade, ne, da je čim več ljudi v najvišjem dohodninskem razredu. Ne. To je bilo absolutno najbolj za vse. Ne. Ampak zdaj recimo to je kar na nek način zanimivo. Ne. Se pravi, brez vlade, mislim, brez levice te vlade ne bi bilo. Ne. Levica ves čas tudi kritizira vlado, ves čas razlaga, da bo šla ven, ker pač se ne spoštujejo dogovori in ta vlada deluje proti revnim in v korist bogatih in tako naprej. Dost tako udobno pozicijo se mi zdi imajo, ne? In očitno obojim to paše, ne? In vladi in levici, ne? Tak nek odnos, ki ga imajo. Levica je v sporazumu prevzela koordinacijo odprave dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, ne? In lepo smo videli, koliko so oni sposobni resno delati. Ne? Se pravi, oni edino, kar znajo delati, je znajo nekaj tuliti, pa civiliti, pa nasprotovati vsemu, kar se dogaja v tej državi. Ne? To pač oni so klasična opozicija, zdaj zato pa, da so opozicija, mora pa neka vlada obstajati. Zato so to vlado podprli, sedaj so pa pač lagodno v opoziciji. Ampak ne? Kaj ne bi bilo njim lažje, Marko, če bi Janez Janša vlada? Ne bi bilo potem lažje opozicija, levica, tako šlo, recimo, ja, lej, si misli. Verjetno bi jim bilo še bistveno lažje, ne? Ja. Ampak to bi pa res čudno zgledalo, da bi pač njega podprli, pri čemer so pa celotno predvolilno kampanjo gradili na tem, da se vsi vnaprej ogradijo od Janeza Janše. Ne? Yeah. Tako da to pa morda tudi njihovi volilci ne bi več preživeli. Ne? Ivan, kaj ti praviš na vse to? Kje se zdaj neha politika in kje se začne pač nek resna davčna politika, da tako rečem? Jaz tukaj resne davčne politike ne vidim zaradi tega, ker te spremembe davčne, ki se pripravljajo tako, da grejo čez parlament, da lahko rečeš, da se nekomu nekaj ugodil. Normalno ne moremo oporekati, torej ministrstvo za finance te predloge, ki jih je pripravilo in državni zbor jih bo tudi sprejel, je državljane razbremenilo. To je nesporno, na drugi strani bodo to poskušali vzeti pri obdavčitvi podjetij, pomeni za temi korekcijami za fiksno obdavčitvijo 7%, ne glede ali imaš izgubo ali uveljavljaš olajšave. Tukaj bodo to dobili not in minister je tudi obljubil, da bodo s povečanim inšpiciranjem, bom rekel, davčnih zavezancev pobrali tistih manjkajočih 70 milijonov. Jaz pravim, da je to zelo težko. Kajti, če želiš pobrati 70 milijonov več, potem moraš odmeriti nekje okrog 120 milijonov, kajti nekje izplen tisto kapitalno račun je 50-60%. Poleg tega pa to, kar jaz doživljam v davčnih postopkih, ko se država obnaša, kot da država izgubi nek davčni postopek, imam zdaj konkretno en primer, 350 tisoč evrov bodo vrnili dvema zavezancema, ne želijo pa plačati zamudne obresti, ker pravijo, da DDV je uvozna dajatev. Jaz pa imam in jim predočim tri sodbe, dve sodbe Vrhovnega sodišča Slovenije in eno sodbe Evropskega sodišča, ki trdi, da DDV ni uvozna dajatev. Yeah. Ampak oni še zmeni, tu meni grejo za nezakonitimi odložbami, držijo nek denar v državni blagajni, če ga ne bi smeli in tako bodo tudi mogoče v bodočnosti delali. Jaz se tukaj bolj bojim, da pod nekimi pritiski bodo te odločbe lahko tudi nezakonite ali pa bodo izdane na silo. Ti se boš moral pritoževati 5-6 let in čakati, da boš na koncu uspel, potem pa, ko boš čakal denar nazaj, ga pa ne boš dobil. Ampak gledaj, s tem tudi, ko so rekli, da bojo pobrali 70 ali 74 milijonov več, ne, z boljšimi davčnimi postopki, so v bistvu priznali, ne, da sedaj delajo slabo. Ne. Torej, trenutno ne delajo slabo, pobrali so lansko leto, so izdali za 160 milijonov odločb. Ja, pa ne vem, zakaj bi 74 več pobrali, ne? Zato, ker moraš nekaj reči. Moraš nekaj reči, da boš nekje pobral in potem rečeš, ampak s temi ljudmi je bo to težko fizično. Oni morajo število inšpektorjev povečati, kar sem že jaz tudi, ko sem bil direktor. Povečati moraš število inšpektorjev za 100, 200, 300 ali pa še več. Ne pa za temi, ki jih imaš, ki so tudi starostna struktura je dosti visoka, ne? Tako da, je pa zanimivo, da s temi spremembami, ki probajo še dobiti, ne, je z obdavčitvijo kapitalskih dobičkov in ena zadnje tudi najemnin. Ne. Kar po eni strani levica nekako namiguje, da imamo premalo najemnih stanovanj, da sploh mladi težko pride do stanovanja, po drugi strani pa dvigamo obdavčitev pri najemninah, kar definitivno se bo preneslo na same najemnine. Ampak, ne, obdavčitev najemnin je tako mehno zvišanje, da sploh ne vem, zakaj so jo uvedli. Povečali so normirane odhodke za
za 5 odstotnih točk, točk, ja. Povečali so obdavčitev za 2,5 odstotne točke in ko sem šel delati izračune, to je, ne vem, pri 100 evrih je to manj kot 1 euro, tako da sploh ne vem, zakaj so ja, to... Ampak vse skup, ne, se vračam na to temo, Ivan, vse skup je to kmehno, da tudi jaz ne vem, zakaj so šli to delati. Ker če bo ta na ta prvi dohodninski razred, se pravi tisti, ki se najtežji prebija skozi življenje, ki imajo najnižje dohodke, na leto bo dobil vsak 32 evrov zraven. Se, se nekaj tam to poznalo, ne? Ne, to se ne bo poznalo, normalno. Da. To se ne bo poznalo na potrošnji, na zvišenju standarda, nikjer praktično. Zato tega sem jaz predlagal, da bi se uvedla višja splošna olajšava, torej že od leta 2011 predlagam 6000 ja. In potem bodo tudi ti ta spodnji imeli dosti večji izpred. Veš kaj, lahko bi kar ta poslanski privilegij, ne, se pravi neobdavčen del, kar vsem priznali. Ne. Mm. A veš, 800 evrov krat 12 je to 8000, 2600 na leto. Ne. A je to ful, je že v redu, dodatne davčne olajšave. A je ful si izdal kakšno odločbo v zvezi s tem poslanskim privilegijem že? Ja, če je novinarka pokazala e-pošto, ki jo je dobila iz državnega zbora, torej odmerili so jim samo za en mesec nekaj čez 25 tisoč evrov, kar jaz pravim, da je za mene sramotno, kajti v podjetja, ki imajo davčne preglede, jim odgledajo eno leto celo ali pa več let. Se pravi, za celo obdobje tega pavšala so jim samo torej, za en mesec odmerili, da morajo dodatno davka plačati. Finančna uprava bi lahko gledala zadnjih 5 let. Uh-huh. Če drugo ne, že zaradi, bom rekel, neke vzgoje, da se reče, glej, vi pa tega ne smete delati. To bi bilo pol 60 krat 25 tisoč. Ja, to bi, bilo, jesem, to bi pa nekaj nanesli pol, ne? Milijon pa pol. Ja. Milijon pa pol, res pa je, da zdaj, če mi dva to prevedava, je to levi, desni žep. Pomeni, proberi FURS, da v proračun iz proračuna pa gre za državni zbor. A pa bojo zdaj Ivan to poslanci plačali ali bomo kar mi to plačali? Ne, torej oni so verjetno, to so verjetno odmerili državnemu zboru. Ja. Normalno pri podjetjih, ki imajo davčni pregled, v takih primerih pride do obnov dohodninskih napovedi zaposlenih, ki so, katerim so obračunali te neto prejemke, pomeni, da bi morali vsi poslanci, ki so bili tistega avgusta 2016 poslanci, bi morali izvesti obnove dohodninske napovedi in izdati nove odločbe. Pa lih avgusta si izbral. Ja, ko je mogoče, ne vem, kakšni so pošali v avgustu. Počitice. Ja, ne vem, kakšni pošali so takrat, ja. Ja. Mare, ti si bil poslanec. Zdaj, kako ti gledaš na to, recimo, zdaj si pač na trgu, a ne si podjetnik, takrat si bil poslanec in poslanci veliko časa zapravijo za razpravo o tem, kako so bogi, ne, kako so degradirani na raven uradnikov, kako imajo celo manj pravic kot uradniki. Zdaj so neke novice sicer, da je zaradi gneva javnosti vse te dodatne bonitete, ki so si jih hoteli sami sebi dodeliti, ne bojo šla skozi, ampak vseeno, kako ti gledaš na to debato v parlamentu? Lej, jaz bo rekel, po mojem mnenju poslanci nimajo preveč privilegijev. Ne? Uh-huh. In ne bi smeli problematizirati to, kar dobijo, tudi če si izglasujejo te nove povišice. Ne? Uh-huh. Predvsem bi se morali fokusirati na to, kaj za ta denar dajo družbi in kako delajo. Ne? Yeah. S tem, da nekdo glasuje tako, kot mu je naročeno in dobi to sprintano na listu in potem pač po unem listu klika po tipkah za glasovanje, ne, si, ne da si ni za služil te plače, ki zdaj dobi, ne, nisi zaslužil minimalne plače. Ne. Zdaj, tisti, ki pa resno preštudira vse gradivo in svoje delo upravlja resno in v dobro družbe, pa po mojem si zasluži še bistveno več kot danes, ker pač mora biti nekako neodvisen. Ne. Bi pa tukaj predlagal par sprememb, bi bilo zelo vredo, če bi uvedli. In prvo, da bi se te poslanske privilegije oziroma nagrade ne, sprejele recimo z naslednjim mandatom. Ne. Se pravi, ne da vsak glasuje za sebe, kar dobi potem naslednji mesec, ampak ne gre to z naslednjim mandatom. Ne. To se mi bi zdelo recimo ena poštena zadeva, druga pa je, velja razmisliti, ali si poslanci sploh zaslužijo plačo, ne? Uh-huh. Ali pa bi bilo bolje, da bi dobili nadomestilo dohodka, skratka, da bi bili plačani toliko, kolikor so bili recimo plačani prej v svojem profesionalnem življenju. Ne? Če bil prej, bo neko čistilka, ne? Ali pa čistilec, potem naj dobi pač minimalno plačo, ne? Če je bil pa prej recimo dobro plačan športnik, ne? Recimo Luka Dončić, ne? Pa pač dobi športno plačo. Ne? Malenko skarikiram, ne? Ampak ti si zdaj nek kasni sistem predlagaš, ko v Indiji očitno. Ne, ni kasni sistem, ampak lej, jaz verjamem, da če je nekdo prej si s svojim delom zaslužil zelo dobro plačo, ne? Je prav, da je potem tudi dobi kasneje, ne? Ker ne nazaj
zadnje je verjetno njegov doprinos tudi večji. Ne? Ivan, ti si nekaj izmejeval z glavo prej. Ivan, niso všeč privilegiji. Ne, meni niso všeč privilegiji, sploh pa če te privilegije mi plačujemo. Tisti, ki moramo slušati. Ampak lej, mi jih tudi izglasujemo. Ne? Sam ta delovni, Ivan, ta tvoj delovni ritem 12 ur na dnevno, ko delaš, kdo to zdrži? Ne, jaz delam torej 12 minimalno, torej navadno 14 do 15 ur na dan. Ja, to ni zdravo. Ja, glej, ampak tako je, če hočem vse davke plačati, pa če hočem lepo imeti na moji... Ti v bistvu ne dela, te ne žene neka želja po dobičku, ampak to, da bi vse davke plačati. Mene želja, da prispevam državi tisto, kar država potrebuje. Aha, okay. In da poslanci potem lahko imajo privilegije in tako naprej. Zdaj na koncu še par sprememb, pa sploh nekaterim ne bo treba več iti v davčne oaze, bodo šli v parlament. Ja. Ja, sem, jaz verjamem, da če je bil gospod Simič poslanec, ne, bi pa delal ne 14 ur, ampak 18 ur na dan. Ja, itak. Če bi se odločil, da bi bil poslanec, bi delal. Tako, ker to je definitivno takšen človek. Bi se pa boril za to, da nimamo nobenih večjih privilegijev, kot jo imajo normalni državljani. Ivan, to je res, ti imaš rezultate v fuzbalu, na davkih, zdaj imaš svojo firmo, ki je uspešna. Zakaj ne greš v politiko? Samo še to mi manjka. Ja, evo, vidiš. Ti povem dva razloga ti povem. Prvi je politično izpostavljena osebnost. Ja. Pomeni, ti, ki greš v politiko, prideš na vse možne črne sezname, v bankah in tako naprej, ti in tvoja družina. To pomeni, iz neke fobije, zaradi nekaj procentov ljudi so spravili vse tiste, ki se ukvarjajo s politiko, kot da so potencialni koruptivni ljudje, ki bodo nekaj in v bankah te gledajo, kot da si največji, bom rekel, tat ali pa sovražnik. A misliš? Jaz sem pa mislil, da so ti vse vrata odpravljali. Ne, ne, veš, kako to zgleda politično izpostavljeno vse. Lahko povem iz lastne izkušnje. Mene ne, to si, ti si bil poslan. Mene je bilo hudo strah, ko sem šel k zobu zdravniku. Ne? Ja. In sem mislil, joj, upam, da ne vedo, kdo sem. Ne? A, veš. Ja, pri zobu zdravniku je res bolj, da ne ve. Bolj, da ne vedo. Ne? Ja, kaj pa v banki so te grdo gledali, Marko, v banki? A veš, da se pa v banki, pa ne vem, če sem bil sploh, kdaj takrat. Vidiš, evo, poslanci Ivan imajo take plače, da sploh ne rabijo v banki. Lej, politično izpostavljena oseba ne poskuša na novo odpreti račun. Pa ne ga ampak poskuša... dobro, koliko so zdaj neto plača poslanca je koliko približno? Kakšen 3000 mora biti. 3 morda. 3 je že velik, ne, z vsem. Ja. Da pa dobro, recimo 3000 evrov. Ja. A je to taka plača, da bi rekel človek, da bo cvetober slovenskega intelektualnega in drugega potencijala se odločil pa šel v parlament? Ko prišteje zraven še to, kar je Ivan prej omenjal, ne, se pravi, kaj s tem pride, definitivno ne. Ne. In verjetno marsikater univerzitetni profesor, ne, ki se je spustil v to, ni videl točno, kaj se spušča, ne mu je bilo potem žal. Ne. Točno kar pa ne pomeni, da jih jaz smatram za primerne. Ne. Tudi drugi, recimo po državnih podjetjih ali pa po privat podjetjih, se je verjetno so ljudje v Sloveniji, ki zaslužijo več kot 3000 evrov, ne? Izplače. Sigurno. Zakaj bi te recimo pošli za poslanče? Vsi smo prej videli na lestici, koliko je, okoli enih 12 tisoč, ne? Ja, recimo, no, ali pa malo manj, 5-7 tisoč takih, ki recimo zaslužijo več kot poslanci. Se pravi, to je nek mehen nabor teh, ki bi šli recimo za tako ko Ivan prav, za narodov blago na nižjo plačo. Ne? Vsi ostali grejo v bistvu na večjo. Ne? Pa je nekako logično, da si hočeš še povečati te dohodke, ker če sam 4 leta prijemaš po 3 ure na mesec, ja, potem se pa vrneš na nekih 500 evrov, ali pa eni celo nazaj na cesto, ne? Je to nekako razumljivo. Ne? Ja. In potem se boriš, da ostaneš notne. Ja. Ivan, še en tvoj predlog bi pokazal, ti v glavnem predlagaš prek Twitterja, mi to zvesto kažemo, ne? To, kar smo se že pogovarjali v prvem delu daje. Skratka, 3871 zavezancev iz zadnjega razreda plača letno skoraj toliko dohodnine kot milijon zavezancev iz prvega razreda. Govorimo o tistih, ki dohodke prijavijo, to so tisti, ki imajo plače ali honorarje. Ne? Se pravi, a je problem Slovenije, da tiste, ne, ti praviš, Ivan, ki so pošteni, ki dajo državi tisto, kar ji pripada, imajo dohodke iz dela, ki so pač preveljivi, verjetno najtežji za skrit, tudi najlažje obdočljivi, verjetno, ne, ker pač gre vse po neki avtomatiki. Na drugi strani so pa pač neki drugi dohodki iz nekih drugih razmeri, ne delovnih, ki pa mogoče niso ustrezno obdavčeni. A je to problem Slovenije, da se mi nekako zadovoljimo s tem, da privijemo vse, ki dobivajo plačo, ostale, ki pa dobivajo denar iz nekih drugih virov, pa pustimo primer? Ne, nekaj moram še druga vedeti, tudi ko govorimo o kapitalu. Ne, vsi pravijo, obdavčeni bomo dividende, ki so premalo obdavčene. Ampak ti, če hočeš dobiti dividende v žep, ti moraš najprej plačati 19% davko dobička.
podjetij. Ja. Potem, kar tisto, kar ti ostane, ostane ti 81%, od tega potem plača 27%. Uh-huh. In imava 27, ne, plus teh 27, plus, 21, plus 19, ja. In smo midva že čez 40. Uh-huh. Torej, tudi to ni malo. Ne, tako smo da, spet blizu dohodnine, ne? Za najvišji razred. To je izven dohodnine, torej ja. Je izven je cedularno obdavčitev, ampak je ravno tako visok odstotek. Uh-huh. Edino tisti, ki mogoče imajo leta in leta, z leta in leta imajo neko, bom rekel, prehranjeni dobiček, da se danes izplača 27%, potem ga razumem, da bo rekel, ja, v redu se je 27%. Ja. Ampak tisto, kar se jaz bojim, tisti, ki ima veliko nerazporenega dobička, ja. Pa on, če se preseli na Hrvaško, bo privrčeval toliko, da se lahko kupi en vikend v morju. Že sam na Hrvaško, če seveda, na Hrvaški in lahko se iz Hrvaške teoretično dnevno vozi na šiht v Slovenijo. Pa gled, če gre v pokoj, se bo ja. Tako lahko želi živeti v morju. Ja. In tam je pri njih obdavčitev teh kapitalskih dobičkov. Torej, ne treba iti v Bosno ali pa nekam davč na Cipar, recimo, da se, če greš ni na Hrvaške. Na Hrvaškem so dividende obdavčene 12 kapitalskih dobički, znam, že sem mogel verjeti, ja. Ko sem poslušal odvetnico, po dveh letih ni kapitalskega dobička. To je bo zanimivo. Je. Tako da, jaz pričakujem, da se bo povečalo preseljevanje na Hrvaško. Se tovariši iz Levice tukaj nekaj močno pozabljajo, ne? Ja. Da tisti, ki imajo recimo večje dohodke. Ne? Tovariši in tovarišice, Marko, moraš biti. Tako, pozdiv, ja, mora biti korektan, ja, zdrave, tako da. Tisti si bistveno bolj lažje lahko privoščijo tudi mm-hmm. davčnega svetovalca, ne? Ki jim potem to nekako optimira. Ne? A imaš ti kaj stranki iz Levice, Ivan Simič? Zdaj lahko poveš, kaj nobeno poslušam. Iz Levice. Ne, o strankah ne bom govoril, ampak če bi prišla Levica, glede to, da nimajo denarja, bi če imaš kakšnega poslanca iz stranke Levice, pomežikni med stranke. Evo, si pomežikni, ne vem. Ampak Marko, kje je pol še lufta, ne? Da tako rečem? A pri teh, ki recimo ne izdajajo račune, kaj jaz vem, taksisti, frizer, pa to, ali kje bi lahko država še več denarja noter dobila? Ne vem, zakaj bi sploh razmišljali o tem, kje ne država več pobere. Ne? Mi je zato, morali, da bo več zarazdeliti. Ne? Ja, mi bi morali razmišljati o tem, kje lahko država manj porabi. Ne? Ja. To bi moralo biti naše ključno razmišljanje, ne? In manj lahko porabi. Pa sej, če pogledamo, kako nam gre gradna drugega tira ali pa karavanškega tunela, očitno bomo manj porabili, ker ne naredimo. Ja. Sem bojim se, da zaradi tega ne bojo davki nič nižji. Ne? Mm. Samo drugega tira in tunela ne bomo imeli, ne, davki bojo pa še vedno isti, porabili bojo pa že nekako ta denar. Ne. Ampak definitivno se bi morali posvetiti temu, kako bi lahko zmanjšali to porabo. Ja, evo, Ivan, ti tudi zmerom praviš, treba je zmanjšati porabo, ampak kako zdaj to razložiti? Na eni strani praviš prav je, da je država razbremenila državljane s to mini, ne vem kakšno bi rekel, PDIM, davčno reformo, po drugi strani treba je zmanjšati porabo, po tretji strani vidimo, kar je zdaj Marko omenil, investicij ni, se pravi, investicijski cikl se ne zažene, evropski milijoni še kar čakajo v Bruslu, ne? Milijarde celo jih ne dobimo nazaj v državo. V bistvu nekako na nobeni točki ne moramo reči, da smo zelo uspešni ta hip. Ampak gledaj, če je letos bila zelo, bom rekel, rekordni davčni prihodki, ja. Zakaj niso ostali na lanskoletni porabi? Zakaj so morali še porabo povečati na rekordno številko? Ja, več denarja je bilo zapotalo. Potem rečeš, imamo večje davčne prihodke, pomeni lahko naredimo korekcijo dohodnine, imamo več prihodkov ne, za 100 milijonov ali pa za 200 milijonov, naredimo korekcijo, da razbremenimo naše državljane za 200 milijonov. Uh-huh. In to bi bila najboljši PR vlade. Ja, ampak zakaj recimo po vajnem mnenju vlada tega ne stori, se boji, ne upa? Ne, zato, jaz, pa verjamem, da bo decembra prišla božič za vse državljane. Marjan Šarec osebno bi bo podpisal. Misliš? Evo, 500 evrov za vsakega državljana. Čak, za one, ki so v elektrogospodarstvu, bo to pol koliko, ker oni imajo malo več. A veš, ampak lej, moramo mu to nekako sugerirati, ne, in kar nas posluša, ne, bo to sprejel kot dobro idejo. Glede božičnice. Ja, ne vem, če nas Marjan posluša, mogoče nas NH posluša po službeni dolžnosti, pa mu bo ona prišepljena. Glede božičnice bi bilo dovolj, ko so sprejeli povečanje neobdavčenje regres, da bi dali tisto, kar sem jaz predlagal, pa so nekateri poslanci to poskušali spraviti, pa ni šlo, da bi rekel, regres, ki se izplača recimo 1700 evrov, se lahko izplača v dveh delih. Prva polovica do konca junija in druga polovica do konca decembra. In s tem regresom zadev rešil regres za letni dopust in božičnico. Evo, drage gledalke, gledalci, če slučajno vam Marjan Šarec da božičnico 500 evrov decembra, vedete, da je to zato, ker smo mu tako naročili v Daj Faktor. Magister Ivan Simič, Marko Polišič, najlepša hvala za vajne današnje komentarje. To je bil davčno iskreni 337. Faktor na TV3. Glejte nas v živo spet jutri, ko bosta Igor Lukšič
Jaklič in Bernard Brščič komentirala, ali se bo Sloveniji še kovcalo po Donaldu Trumpu. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.